Duhovna iskanja. Dobro jutro, drage poslušalke in poslušalci. S praznikom svetih treh kraljev smo v bogoslužju zaključili božični čas in z današnjo nedeljo vstopamo v tako imenovani čas med letom. To prvo nedeljo tega časa imenujemo Jezusov krst. V evangeliju današnje nedelje nam evangelist Matej pove, kako sta se ob Jordanu srečala Janez in Jezus. Jezus je prišel k Janezu krstniku in ga prosil, naj ga krsti. Janez se je začudil tej prošnji in je Jezusu rekel, da bi on moral krstiti njega. Jezus mu odgovori, da le naj ga krsti, da bosta tako izpolnila vso pravičnost. In Janez ga je krstil. Krsto je sledilo pomembno evangeljsko sporočilo. Po krstu je Jezus takoj stopil iz vode in glej, odprla so se nebesa. Videl je Božjega duha, ki se je spuščal kakor golob in prihajal naden. In glej, glas iz nebes je rekel, ta je moj ljubljeni sin, nad katerim imam veselje. Ta glas iz nebes je utiril Jezusa na pot javnega delovanja. Jezusov krst pomeni začetek Jezusovega javnega delovanja, kar bomo spoznavali pri bogoslužju skozi vse leto. S tem, ko je Jezus prejel Janezov krst, je potrdil, da Janez krstnik pripravlja pot Gospodu, da se oba skupaj podrejata Božjemu načrtu, katerega bo razodeval celoten evangelij. Tako kot se je Jezus ponižal pred Janezom krstnikom in stopil vrsto grešnikov, se bo skozi vse svoje javno delovanje sklanjal grešnikom in tudi končal svojo zemeljsko pot pribit na križ med dvema grešnikoma. Jezus je sprejel vso človeško naravo in vsakega človeka, takšnega, kakršen je. Tudi na križu je za največje grešnike molil, Oče, odpusti jim. Da, vse to je sporočilo Jezusovega krsta. Tako bodi skozi vse letošnje leto, pri vsem, kar bomo spoznavali pri bogoslužju.
Spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Prva nedelja po prazniku svetih treh kraljev, ki jih praznujemo 6. januarja, je nedelja Jezusovega krsta. Z nedeljo Jezusovega krsta se liturgično konča božični čas, čeprav ima v praksi bogoslužje božični značaj še vse do svečnice 2. februarja, ko običajno pospravimo jaslice in prenehamo peti božične pesmi. Praznik Jezusovega krsta nas živo spominja na naš krst. Takrat se je nebo odprlo tudi nad nami in tudi nad nami je Bog rekel: Ti si moj ljubljeni sin, ti si moja ljubljena hči, nad teboj imam posebno veselje. Apostol Pavel svojemu prijatelju Titu odkriva, kaj se je zgodilo z Božjim prihodom na zemljo. Takole pravi: Razodela se je namreč Božja milost, ki rešuje vse ljudi. Vzgaja nas, naj se odpovemo brezbožnosti in posvetnim poželenjem, ter razumno, pravično in res pobožno živimo v sedanjem veku. Odpovedati se je treba vsemu, kar je povezano z grehom, in postati nov človek, ki bo živel po načelu ljubezni in bo vnet za dobra dela. V evangeliju pa spregovori Janez Krstnik, ki se je jasno zavedal, kakšna je njegova vloga in kaj mora narediti, ko nastopi večji od njega. On je krščeval z vodo, z Jezusom pa nastopi novo obdobje, krst s svetim duhom in ognjem. Jezus, ki je bil brez greha in se ni obotavljal stopiti v vrste grešnikov, da bi nas odrešil. To je bil tudi razlog, da se je dal krstiti Janezu Krstniku. Postal je glasnik Božjega usmiljenja do vseh bratov in sester, še posebej do najbolj ubogih in najmanjših. Ozdravljal je tiste, ki so bili v svoji notranjosti zlomljeni. Iskal je tiste, ki so bili izgubljeni. V očeh takratne svetne in duhovne oblasti je veljal za zdraharja, a nebeški oče ga je ljubil, ker je izvrševal svoje poslanstvo. Kaj pa nam pomeni krst? Verjetno se preveč ne zmenimo zanj. Za marsikoga je to le običaj, ki se ga je treba držati. Verjetno večina ljudi niti ne ve, kdaj so bili krščeni. Ob velikih skrbeh za zemeljske dobrine in svojem tuzemskem življenju kar spregledamo, da smo pri krstu postali Božji otroci in da je to nekaj velikega. V nas prebiva Sveti Duh, ki nas spodbuja, da delamo dobra dela in slavimo Očeta, ki je v nebesih. Premalo se zavedamo, da je Božje kraljestvo v nas, saj Bog biva v naših srcih. Samo za kratek čas moramo utihniti, odložiti svoje skrbi in delo ter se predati Božji milosti in ognju njegove ljubezni, da nas prežari. Tako se bomo srečali z njim v svojem srcu. Naj nam Bog da moči, da bi zmogli narediti ta korak in se srečati z najvišjim v svoji duši. Prižgana krstna sveča nas spominja na luč vere. Starši in botri smo bili povabljeni, da ohranimo luč, ki nam je bila zaupana, da bodo naši otroci v Kristusovi luči varno hodili kot otroci luči in ustrajali v veri. Krstna sveča nam to vabilo danes ponavlja. Belo oblačilo, ki smo ga prejeli pri krstu, je znamenje, da smo postali novi ljudje. Oblekli smo Kristusa. Belo oblačilo nas vabi, da varujemo svoja srca pred grehom, da bodo čista kot belo oblačilo. Janez Krstnik, kot že ime pove, je Jezusa iz Nazareta krstil z vodo. Pri tem so se zgodile neverjetne stvari. Nebesa so se odprla, Božji duh se je spustil nadem podobi goloba in zaslišal se je poseben glas,
ki je prijetno govoril o ljubezni in sinovstvu. To je bil krst takrat. Tedaj se je še nekaj dogajalo. Vera takrat še ni bila dolgočasna. Kaj pa krst danes? Večinoma je v praksi krščevanje otrok, kateremu sledi družinska zabava. Najpomembnejše? Duhovno rojstvo, človeka in vseživljenjsko prijateljstvo z Jezusom pa morda komaj da opazimo. Ker itak babica to želi, ker je lep obred. So pa tudi drugačni. Ljudje, ki zavestno ponovno odkrijejo svoje krščanstvo. Krst sega globoko. Ko smo prejeli krst v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha, smo preustvarjeni. Živeti krščanski poklic pa pomeni živeti prvotno svetost. Thank you.
Lepo nedeljo vam želimo, Jože, Andrej in Mitja. Duhovna iskanja.